Gregorio Santos je bivši guverner Cajamarca, ki se zaradi več obtožb korupcije nahaja v priporu od leta 2014. Peru je znan po dolgoletni vladavini družine Fujimori, ki jo očitajo kršitve človekovih pravic, korupcijo in zapiranje političnih nasprotnikov. Med njimi naj bi bil tudi Santos. Prav zaradi odprave diktature Fujimori in sprejetja nove demokratične ustave se je odločil za kandidaturo za predsednika Peruja. Če bi imel možnost, kot ostali kandidati, bi počel to, kar je najpomembnejše v politiki. Imel bi neposreden stik z ljudmi. V mojem primeru je to nemogoče. Medtem, ko gredo drugi kandidati po državi, da se srečajo z ljudmi, se v mojem primeru ljudje zbirajo brez mene. Kljub temu, da Santos ne more potovati po državi in se srečevati z ljudmi, ga zaznamuje neizmerna strast postati naslednji perujski predsednik.